Otoška država Nova Zelandija, ki jo sestavljata južni in severni otok, leži v neposredni bližini Avstralije. Zaradi prijaznih ljudi, rastlinske in živalske pestrosti ter zanimivih vulkanskih pojavov na severnem otoku in lepega ledeniškega reliefa na južnem otoku velja v svetu za zelo priljubljen turistični cilj. Alpinisti obiskujejo predvsem južni otok, kamor jih privabljajo Južne Alpe s 3760 metrov visokim Mount Cookom na čelu. Nova Zelandija je nam dokaj oddaljena in nepoznana dežela. Kaj je za njo značilno? Ja, značilno je predvsem to, da je treba dokaj potovati zelo dolg časa. Značilno je to, da imaš tam ene tri ali pa štiri dni zelo težko glavo zaradi časovne razlike, 12 urne. In značilno je to pač, da bi mogel na Novo Zelandijo iti nekajkrat po en mesec, ne samo za en mesec, ker je to absolutno premalo za to, kar lahko tam vidiš in doživiš. Značilno je, da je to dežela dveh velikih kontrastov. Severni otok, kjer je ogromno pač vulkanske aktivnosti še in ki je bolj nekak tropski, in pač južni otok, ki je bolj podoben Evropi. Tako da imaš in na severnem in na južnem otoku marsikaj za počet. Južni otok je alpinistično zanimiv, severni otok je zanimiv pač turistično, pohodniško. Značilno je to, da je tam pač zelo enostavno preživeti, če imaš denar. Zato, ker je na vsakem kraju na voljo dovolj prenočišč, da se ti ni treba vnaprej odločati, kje boš spal. Se pravi, tam, kjer se odločaš, se ostaviš, prespiš, si pogledaš stvari, ki te zanimajo in se peleš naprej. Zelo enostavno je opraviti potovanje na tistem koncu sveta, zato ker pač, ko preletiš na letališče, najameš avto in se z najetim avtom potem pač brez problema voziš po celem otoku in ga pustiš tam, kjer ga zapustiš. Pa značilno je to, da nekako je za Slovence to še vedno zelo eksotična destinacija, se mi zdi. Zdaj pač, ne vem, glede na cene in letalskih prevozov ni toliko draže kot Avstralija, ampak večina Slovencev se odpravila v Avstralijo, Nova Zelandija je pa mečkam pozabljena. Pa mislim, da po krivici. Torej, turistična ponudba, ki sloni predvsem na naravni pestrosti in pa naravnih znamenitostih, je zelo bogata. Kaj vse obsega? Ja, Novo Zelandci so predvsem mojstri adrenalinskih športov. Ne? Oni ti ponudijo recimo prosto padanje na tisoč in en možen način. Od bungee jumpinga do nekih ogromnih kanjon swingov, potem hitrih voženj s tistimi turbočevni po ozkih rekah, hoja med krošnjami dreves, ne vem, 40 metrov visok. Vse v bistvu, kar se tiče tega, da človeku iz žil začne špricati adrenalin, tukaj so res po moje svetovni prvaki v temu. S tem, da meni se najbolj pri te stvari zdelo zanimivo ravno to, da znajo te stvari ponuditi uno nekričeče, nevsiljivo. Sicer na vsakem koraku lahko najdeš neko agencijo, ki ti to ponudi, ampak potem te tam odpeljejo z nekim avtom in kar naenkrat se znajdeš sred tega ogromnega bungeeja in ti ne pričakuješ, kje točno si. Se pravi, blazno skrbijo za to naravovarstvo in tudi, če se kakšen od teh športov, recimo, izvaja nekje v divini, je to poskrbljeno, da konji odidejo ostane tako, kot je bilo, preden smo prišli tja. Nova Zelandija je zelo zanimiva tudi za alpiniste. Katera območja predvsem? Ja, seveda pač Južne Alpe. Največja je seveda Cookova skupina, potem pa obstaja še en mehen masiv, kjer je glavni vrh Mount Aspiring. Zanimivo je pa predvsem zato, ker ima kljub relativno skromni, absolutni višini vrhov zelo velike relativne višinske razlike. Te Alpe se dvigajo praktično iz morja, zato premorajo visoke stene in ker je pač vreme relativno nestabilno, to pomeni hkrati veliko padavin. Pomeni, da se ta sneg zaradi nizke višine zelo hitro predela in so zato tudi razmere za plezati zelo dobre. Tako da načeloma je tam izbira lednih smeri ogromna. Sama logistika vzponov je pa relativno zahtevna, ledeniki so dolgi, koč oziroma vsaj
ne takih, kot jih poznamo pri nas, pač tam ni. Večinoma gre za bivake, ki so sicer relativno dobro upremljeni, vendar težko dostopni, tako da zahtevajo pač kar zelo veliko gorniško oziroma celo alpinistično znanje, da prideš do njih. Kar se tiče pa ostale logistike, recimo reševanja in podobnih stvari, je pa ravno tako zelo dobro urejeno, pač vsak tak bivak premore neko radijsko postajo, s katero si se zvečer pač mora javiti rangerju v dolini in ta ranger je potem preveril, če se naslednji dan pojavil na tisti točki, kjer si se napovedal, da boš. Kljub oddaljenosti smo pa na Novi Zelandiji bili aktivni tudi slovenski alpinisti. Kako je s to zgodovino naših aktivnosti tam? Meni se zdi, da je prva prava, alpinistična prava, ki je tja odpotovala iz Slovenije, bila tam v letu 1980 pod vodstvom Tomaža Jamnika. Mislim, da je bilo članov 6. Upravili so kar lepo število zahtevnih vzponov, nekaj prvih ponovitev, tudi nekaj prvenstvenih smeri. Kasneje od izstopajočih bi mogoče omenil Slavka Svetičiča, ki je tam upravil nekaj izrednih solo vzponov prvenstvenih smeri v Mount Cooku, ki so tudi široko odmevali v sami Novo Zelandiji. Nekaj let kasneje je deželo obisko tudi prav tako solo plezalec Vanja Furlan. Mislim, da se vsako leto ali vsako drugo leto gotovo znajde dol kakšna slovenska ekipa, ki sicer nima v večji meri plezalskih ciljev, so te bolj gorniški, pohodniški. Tako da mene po eni strani, kot sem že prej povedal, to čudi, da se za novozelandske Južne Alpe odloča tako malo ljudi. Jaz, ko sem tam zaključil svojo prvo kratko odpravo, ki trajalo slabe 3 tedne, sem rekel, da tja bo definitivno treba še iti, ker te gore so res izredne. Nova Zelandija, še danes med alpiniste velja za nekakšno egzotiko. Kako ste vi že leta 1980 prišli sploh na idejo, da tja organizirate odpravo? To se je zgodilo po Everestu in ko smo se vrnili z Everesta, je nekako iskal nove cilje in ideja je bila, pojmo pogledati Novo Zelandijo, v isti sapi pa seveda smo iskali tudi zvezo, da bi potem enkrat kasnej se odpravili na Antarktiko. Tako da že 79. leta je potem komisija za odpravo tuja gorstva je sprijela sklep, da se ena manjša skupina alpinistov odpravi v Novo Zelandijo. Kdo ste bili pa člani odprave in kako je sama odprava potekala? Bilo nas je 6 in sicer Dušan Kukovc, Plevel, Vidmar, Benković, Karničar in pa jaz. Mi smo nekatere podatke smo imeli že odprej, tako da fantje so vsi predstavljali približno kaj in kako bo. Kako je pa vsa stvar zgledala, pa niti ne. In splezali smo potem v bistvu po 3 smerih na Mount Cook, potem po eni smeri na Mount Tasman in priječenje še 2 sosednjih vrhov, potem Mount Dixon in Mount Johnson. To so bili vrhovi, ki smo jih splezali. S tem, da so bile smeri, pa jasno, vse so bile kombinirane oziroma pretežno led. Težavne nastopne pa različni detalji in tako naprej. Kako ste pa doživljali tamkajšnje gore in pa plezanje v njih? Kot sem že rekel, smo pravzaprav v Novi Zelandiji malo vedeli smo, da je lepa dežela, to je bilo vse. Vendar smo bili pa presenečeni potem, ko smo te gore zagledali, ker mene so spominjale, še zdaj me spominjajo pravzaprav ta Mount Cook na Großglockner v sosednji Avstriji.
Ugotovili smo, da je vreme sila zapletena stvar tam in da se sila hitro spreminja. Tehnika plezanja je bila malo drugačna, kot smo jo bili mi vajeni. O novozelandskih alpinistih nismo kaj dosti vedeli in smo se potem srečali z njimi tam. Za nas je bilo presenečenje to, da so bili običajno v dolgih gatah pa v kratkih hlačah. To je bila njihova oprema, to oblačila pa tako naprej, z velikimi nahrbtniki, nekaj podobnega kot recimo Rusi v Pamirju in tako naprej. Kakšnih posebnih težav pravzaprav ni bilo, morda edino to, da je bil led drugačen, da je bil tudi sneg drugačen. Sneg je kakšnega posebnega pršiča, se jaz ne spomnim, da bi bil, ampak ker se tako hitro vremenske razmere spreminjajo, je sneg pač drugačen, kot je pa pri nas in to je bila za nas presenečenje. Kdo ste bili drugače člani odprave leta 2004 in kakšne cilje ste si zadali? Član odprave, pravzaprav iniciator odprave je bil Pavle Kozjak, ki je pač najprej z Gregorjem želel splezati neko novo smer oziroma upraviti ponovitev ene zelo zahtevne smeri v Balfour Faceu v Kukovi skupini, na kar je potem pač Gregor zvedel, da ima Pavle zelo kratek čas, namen zelo kratek čas tam bivati in je povabil potem še mene zraven, da sva pač to bivanje podaljšala, tako da člani smo bili pravzaprav tri na koncu. Sam cilj se je tekom poteka odprave spremenil, zato ker smo ugotovili, da pač do te stene ne bomo mogli pridati zaradi slabega vremena in zato ker pač takrat tisti dostop oziroma dovoz helikopterski letalski ni vozil. Tako da smo se na vrat na nos v parih urah odločili, da se lotimo pač stene Mount Hicksa, ker je bil edini možni cilj, ker se je dal do nje prideti peš. Sicer takrat še nismo vedeli, da traja dostop 12 ur, ampak kasneje se je pa to izkazalo za zelo dobro odločitev. Ne? Potem, ko je Pavlo čel, z Gregorjem nismo imela več kakšnih določenih ciljev in so se v bistvu sprot, kakor se je rihto vreme in kakor sva imela voljo odločala še za Mount Aspring in za Mount Douglas potem na koncu. Sicer marsikdo, ki tam še ni bil, bi recimo lahko te Južne Alpe imel za Evropske Alpe v malem, ampak jaz sem bolj mnenja, da je to ena Himalaja v malem. Razsežnosti teh hribov so res neizmerne, tiste ledeniki so ogromni, koč sicer nekaj je, ampak mreža poti ni tako razvajena kot v Alpah, ni nobenih žičnic, tudi helikopterski dostop imajo samo določene doline, se sploh ne smejo posod leteti. Tako da tiste gore terjajo celega človeka in predvsem fizično zelo dobro pripravljenega. Če dam en primer, Caroline Face, najvišja stena Mount Cooka je visoka 2400 metrov. V centralnih Alpah v Evropi ne najdete tako visoke stene, recimo. S tem, da je kar nekaj sten v novozelandskih južnih Alpah višjih od 2000 metrov. Se pravi, fizična pripravljenost, ko se spravimo v te hribe, mora biti brezhibna in brezhibno mora biti tudi poznavanje tistega njihovega vremena. Recimo, mogoče bi spomnil na eno zadevo, ki smo jo tudi mi na naši kratki odpravi leta 2004 dobro skusili. To je, oni pravijo temu, tako imenovana tridnevna vremenska luknja. To moraš praktično ves cajt gledati, zasledovati vreme in ko se nad Avstralijo pojavil en majhen anticiklon, se moraš takrat spakirati, naslednji dan moraš narediti dostop in ko je tretji dan, moraš ti zadevo splezati. Spravo se potem četrti dan vračaš v slabem vremenu in midva s Simonom so bila trikrat v hribih in trikrat so upoštevala ta nasvet in trikrat se nam je perfektno išlo. Omenil si vzpon v Mount Hicksu. Za kakšno goro in kakšen vzpon gre? Gre za relativno neugledno goro, neugleden vrh po višini, ker je visokih nekaj čez 3000 metrov v alpskem smislu, vendar tam v Cookovi skupini je kar pomembna gora in pomembna stena.
Gre za ponovitev smeri Gamberos, ki je do naše ponovitve bila neponovljena in je veljala za eno pač najtežjih lednih smeri v novozelandskih Alpah. Smer je dolga visoka 600 metrov. Ocenjena je bila z novozelandsko oceno 6, kar je pač tam najvišja možna ocena. Gre pa načeloma za plezanje na začetku po nekem lednem kotu, po zelo tankem ledu, za nek kočljiv prehod po še tanjšem ledu v zgornji del stene in potem pač v tem zgornjem delu stene slediš lednim žlebovom in na koncu nekemu snežišču, širšemu ledišču praktično do grebena. Zdaj, presenetil nas je pri tem vzponu predvsem tudi sestop, zato ker se zanj pred vzponom niti nismo podrobno pozanimali. No, na koncu smo pač končali turo s, mislim, nekimi sedmimi ali osmimi spusti po vrvi, po nekih kotih, kjer je bilo teh sedrišč za spusti čedalje manj, zadnjega jasno ni bilo več, ampak se je pač na srečo vse dobro iztekalo, tako da smo bili po približno, mislim, da enih 8 do 10 urah nazaj pod stenama. Bi lahko med novozelandskimi Alpami in pa evropskimi Alpami potegnili še kakšno drugo vzporednico razen imena? Ja, seveda. Ravno tako so zelo strme. Ne? Vse stene so zelo, zelo strme. Pa mogoče bi lahko potegnili kakšno sporednico z evropskimi Alpami iz 18. ali pa 19. stoletja. Ne? Približno tako so nedotaknjene in tako so zahtevne logistično, kot so bile Alpe takrat za prve raziskovalce v Evropi. Tako da pač so velik izziv za nekoga, ki pride danes iz teh modernih, razvitih evropskih hribov ali pa mogoče celo himalajskih hribov v neke take konce in tam doživi v bistvu resno prvinskost, ko se je treba zelo potruditi in uporabiti vsti znanje, ki misliš, da ga je zelo velik in potem tam ugotoviš, da ga je ravno dovolj za to, da uspešno opraviš in zaključiš turo.